Fantasyjev pustni karneval. Da, in zdaj se morava dotakniti naše nagradne igre, ki prinaša 4 stopnice za sobotno pustno rajanje, naš karneval, ki ga pripravljamo samo za vas in seveda vas bomo tudi nagrajevali. Maske pozor, 1500 evrov je vrednostni sklad, ne pa povem, ne bom bolj pikolovski. Nagradili bomo 2 najbolj izvirni maski, ali sto individualne, ali to skupinske, to je vaša stvar, v glavnem morate biti najboljši, ker prva nagrada je 1000 evrov vrednostnih nagubov v planetu Tuš, druga 500 evrov razvajanja v termah Olimje. Tako, mislim, da takšnega sklada ni daleč naokoli, ne? Jurija pa 500 evrov, skratka, res velik znesek. In kar je treba storiti, da dobite v tem trenutku 4 brezplačne stopnice, je pravilno odgovoriti na uganko. A danes je pa uganka. Pazi, telefonska številka studija je 490-39-20, ampak najprej zastavljamo vprašanje. Pazi! Dobro poslušajte tole. Monikin oče ima 5 hčera. Ime jim je Lele, Lala, Lulu in Lolo. Kako je ime 5 hčeri? Res lepa imena. Lele, Lala, Lulu, Lolo. Kako je ime 5? 490-39-20, telefonska številka in dobro jutro. Ja, dobro jutro. Kdo tam? Urban pri telefonu. Urban, kaj boš povedal? Kako je ime 5 hčeri? Monika. Ja, Monika je! Da. Oče je rekel, ne bo Monika, ne kakšna Lilija, kaj takega. Ja. Urban, 4 stopnice so tvoje, v redu? Ja, hvala. Veš, to je zdaj korak do glavne nagrade na našem partiju. Samo fajn se še namaskirati, v redu? V redu. Vsake Urbana slišim tukaj pravi, v redu. Urban, kaj se pa namaskirati, daj malo se izdaj. Ne povedati. Še ne vem. Iskreno. V redu, v redu. Zdaj fejste napnite možgančke pa nekaj naštovirite, da boste fajni oziroma da boš fajn zgledal. V redu? V redu. Lepo jutro, stani na liniji. Čau, bao. Čau. Pridite na še eno nepozabno zabavo Radia Fantasy tudi vi. Pokrovitelj Terme Olimia. Prerojeno življenje. In ne pozabite, dobimo se na bowlingu. V planetu Tuš.